Živijo, v tem videu vam bom razkril 5 zelo pomembnih stvari, preden se začnete učiti diatonično harmoniko. Harmoniko igram že več kot 35 let, poučujem 15 let nekje, tako da imam res že veliko izkušenj in vsi ti nasveti in tehnike sem pridobil v tem procesu učenja in igranja harmonike. Če boš upošteval vsa ta pravila, dobiš brezplačno lekcijo. Na koncu videa. Ampak moraš vse pogledati. Evo, prva zelo pomembna reč je velikost harmonike. Se pravi, pri otrocih 4 leta do, govorim na pamet, 7 let, priporočam harmoniko velikosti 30 cm. Potem starejše od 7-8 let, to je spet odvisno, koliko je otrok velik, priporočam harmoniko velikosti 34. Za odrasle je pa harmonika 38, to je taka velikost, kot jo vidimo tukaj. In potem še uglasitev. Pri diatonični harmoniki imamo različne uglasitve, kot so C, B, B, S, C, S, H, D, G, C, H, A, A, D, G in tako dalje. V Sloveniji je najbolj uporabljena harmonika uglasitev C, F, B. Nekateri imajo tudi B, S, S. Tako da priporočam nakup uglasitve CFB, velikost pa, kot sem že prej povedal, odvisna od velikosti človeka. Druga pomembna reč, ko imamo že harmoniko, jo še imam tukaj, se pravi, je pomembno, kako si namestimo jermene pasove. Pa poglejmo na primeru. Če ste ugotovili, sem imel prej uro na desni roki, sedaj imam na levi roki. Z razlogom, da vam pokažem, da tak način, kot jo imajo normalni ljudje uro na levi roki, pri harmonikaših, to ni v redu. S tem namenom, da vam sedaj pokažem, da roka ne more iti noter in tudi harmoniko s tem uničimo, ker drsamo z uro po leseni površini. In na tak način ugotovimo, da ura na levi roki ni v redu. In zdaj jaz vas vprašam, kako vemo, kdo je godec in kdo ne? Odgovor je enostaven. Godec ima vedno uro na desni roki. Evo! Tako, sedaj lahko namestimo pravilno roko na basni del. Pravi, basni del jermen naj bo toliko našponan, da pest gre malo težje noter in potem se nam roka usede, ker ponovadi je tale del boloži, pest je večja in normalno nam gre malo težje roka noter. Ko se nam usede, potem nimamo s tem težav, ker nam tudi roka potem ne skače gor pa dol. Če sedaj vam to prikažem, kako bi izgledalo, če nimamo pravilno naštiman jermen, recimo, da ga zelo odšponamo, nam se pravi, je zelo ohlapno in potem, ko igramo, nas bo zelo motilo pri igranju, nam kar skače gor pa dol roka. In sedaj še pravilna nastavitev pasov. Desni pas naj bo daljši kot levi. Pravi, v tem primeru imam, če govorim na pamet, imam tukaj 1, 2, 3, 4, 4 luknice proste. Tukaj imam pa 2 lukne proste. Če hočemo tole skrajšati, naredimo na tak način. Sedaj, ko smo pasove oziroma jermene pravilno nastavili, si harmoniko oprtamo. Na takšen način imamo harmoniko pravilno postavljeno. Ker, če bi imeli pasove ravno obratno desni daljši kot levi, bi imeli harmoniko v to stran, to potem pomeni, da desna stran trpi, ker mora biti še više, kot bi bila prej. V tem primeru imamo roko lepo v pravilnem stanju, ne trpi, nas ne boli, ne ta del, ne ta del. Na takšen način bo naše igranje bolj tekoče in lepše.
Poleg teh dveh pasov imamo še zadnji pas, ki si ga tudi zapnemo, zato da nam harmonika ne bi, oziroma harmonika, da nam ne bi pasovi zlezli med igranjem dol in lahko nam se tudi zgodi, da nam harmonika tudi pade, kar si ne želimo. Tretja stvar, pravilno sedenje. Kako pravilno sedimo? Pravilno sedimo tako, da imamo noge na 90 stopinj, takole dol, da so obe nogi trdno na tleh, se pravi hrbet naj bo raven, naj ne pretiravamo, zato da se počutimo varne in stabilne. Četrtič, pravilna drža roke, leve in desne. Se pravi, leva roka naj bo, se pravi, toliko noter, da sapnik, ki ga imamo tukaj, čutimo, se pravi, točno na sredini dlani. In tako, da lahko z vsemi prsti dosežemo vse base. Ker če nimamo dovolj oprtane roke, potem ne dosežemo vseh basov in s tem naše igranje ni polno. Se pravi, to je, kar se tiče basne strani. Desna stran, se pravi, največja napaka, ki jo delajo začetniki, da imajo roko ob telesu, za greben primajo s celo dlanjo in se lotijo igranja. To so včasih igrali muzikanti, ko so imeli samo en pas, da so potem harmoniko držali, da jim ni plesala. Sedaj, ko imamo dva pasova, teh problemov ni več in roka se ne sme dotikati grebena. Se pravi, roka naj bo ravna, da nimamo preveč zvite, da tudi naše zapestje je ravno, položimo na tipke. Dlan oziroma pest pa naj bo v obliki, kot bi držali malo večjo žogico, se pravi na tak način. Ker če imamo ravne prste in ko pritiskamo, pritiskamo na dve tipke hkrati in to ni v redu. Se pravi, prsti naj bodo na tak način na kljukico oziroma na žogico in samo s prsti potem pritiskamo. Ne s celo roko, ampak samo prste dvigujemo, vsak prst posebej. In to je najbolj pravilno. Tudi palec ne smemo pritiskati na tak način, ampak se pravi z blazinico. Tako, se pravi, to je pravilna drža leve in desne roke. Peta stvar, kako se pravilno vleče meh. Se pravi, med igranjem je največja napaka, da cukamo, da igramo takole. To se ne sme dogajati. Predno začnemo igrati, meh naj bo, se pravi, napet. Tiščimo na meh, da je prožen in takrat pritisnemo na določeno tipko, da na rekovajih eksplodira. Ker če premalo pritiskamo na meh, potem se uglasi samo kot nek zrak in igranje ni pravilno. Se pravi, meh naj bo napet, tako za noter. Ne cukat. In za ven isto, se pravi, noter tiščimo na meh in pritiskamo za ven, ko se pravi za ven oziroma za levo desno. Isto. Takole, pet osnovnih pravil sem povedal za začetek učenja. Upam, da ste jih upoštevali. Sedaj pa, kot sem vam na začetku obljubil, tukaj vam dam nagrado, se pravi video, lekcijo do prve pesmi, ki se jo lahko sami naučite doma. Tako da hvala za vaš ogled in čau. Hvala za ogled, naročite se in lajkajte video, v opisu spodaj je povezava, kjer lahko naročite video lekcije.